No. Na tom PS od računalnika bom potem preklopil. Samo da mi baterije ne zmanjka. Ja, ti zvrhaj ima tak, ti se ta dron. Prisrčno pozdravljeni, spoštovana gledalka in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji tretjeligaškega nogometa. Znova se družimo in sicer na osrednjem igrišču športnega parka Ljubljana, pred nami pa zadnja tekma jesenskega dela tretje slovenske nogometne lige Center. Ampak ne gre za katerokoli tekmo, ampak za dvoboj najboljše obrambne in najboljše napadalne ekipe prvega dela prvenstva, a še ko bravo doma na derbiju gosti Ivančno Gorico, ki je trenutno vodilna ekipa tretje slovenske nogometne lige. Po 12 odigranih tekmah imajo 32 točk in je že zaenkrat edina ekipa, ki v tem prvenstvu ne pozna poraza. Še več, Ivančna Gorica na dosedanjih 12 tekmah ni prejela zadetka, no medtem, ko sem omenil, ekipa AŠK-ja je trenutno najuspešnejša napadalna ekipa, kajti zbrali so 34 zadetkov in so tako 7 goli boljši od Ivančne Gorice, ki je sicer na tretjem mestu po napadalnih oziroma po doseženih zadetkih, pred njimi pa še nogometno društvo Ilirija, ki trenutno zaseda drugo mesto, vendar Ilirijani imajo tekmo več. Prejšnje kolo je bilo zelo skoparno oziroma precej odpovedi je bilo zaradi vremenskih nevšečnosti, kar 4 tekme so odpadle in sicer Ilirija, Bled, Sava Kranj, Ivančna Gorica, Šobec, Lesce, Brinje, Grosuplje in pa tudi dvoboj, ki bi moral biti odigran na temle igrišču, AŠK Bravo bi moral gostiti Rudar iz Trbovelj, ampak kot rečeno zaradi snega in pa predvsem zaradi razmočenega igrišča je bila tekma odpovedana. Tako nismo gledali že kar 14 dni tretje ligaškega nogometa, tudi nogometaši AŠK-ja so bili nekaj časa prosti in sicer so zadnjo tekmo prijateljsko proti prvo ligašu Rudarju iz Velenja odigrali 14. tega meseca. Kot rečeno, tekma, ki bi morala biti odigrana prav 14. med Ivančno Gorico in pa AŠK Bravom, pa je bila predstavljena zaradi zasedenosti igrišča. Tukaj je že postava gostujoče ekipe, ki jo vodi Safet Hadžić, izkušeni strateg Ivančne Gorice in sicer kar poglejmo, v vratih Jan Vošnjak, nato pa v igri Matice Lukman Čoko, Lukavo je Matevž Smrtnik, Srđan Arsić, Marko Šajn, Niko Snoj, Mihajl Novak, Andrija Novosel, Janko Pene in pa Niko Adamić. Čakamo torej na obe ekipi in pa na sodniški trojček, ki mu danes poveljuje Nejc Kajtazović. Gre za prvoligaškega sodnika, ki prihaja iz Kranja, pomočnika sta danes Elvis Pištolac in pa Alen Olenik, delegat pa Sandi Krancič, ser vodja tekmovanj
v MNZ Ljubljana. No, sedaj bomo videli tudi domačo postavo, ki je nekoliko spremenjena v primerjavi z zadnjimi tekmami, in sicer je Boštjan Kreft posegal po nekaj zamenjavah, in sicer v vratih ostaja Žiga Frelih tudi na 12. tekmi zapored, na to v obrambi od leve proti desni Rok Pirc, Alen Hadžipašić, Nik Salaj in pa Matic Stratnik, defenzivna vezista sta Nino Pungaršek in pa Luka Jurišić, na sredini pa še Zoran Zeljković, Milan Tučić in pa Domen Potočnik, v konico napada pa se po dveh tekmah premora vrača Siniša Marinović, najboljši strelec doma ekipe. Kot rečeno, trener Boštjan Kreft danes ne more računati na 4 nogometaše, in sicer 2 sta poškodovana. To sta Jaka Corn in pa Matevž Gabrovšek, ki imata težave s koleni, medtem ko je odsoten Blaž Škof zaradi 4 rumenih kartonov. Matevž Fortin pa je prav tako odsoten za voljo službenih obveznosti. Torej, zanimiva tekma nas zagotovo čaka in glavni cilj ekipe ŠK Bravo je seveda priti do pozitivnega rezultata in pa morda prvič v letošnjem prvenstvu zabiti gol ekipi Ivančne Gorice. Sicer je Boštjan Kreft pred tole tekmo dejal, da vse nasprotnika ne bojijo, ampak ga seveda spoštujejo, imajo zelo izkušenega stratega, torej Safeta Hadžića, ki je nekoč vodil tudi prvoligaške klube, med njimi tudi nogometni klub Olimpija, in pa tudi gre za ekipo, ki igra zelo pametno in disciplinirano, predvsem dobri so v obrambi, kar seveda priča tudi rezultat po prejetih zadetkih, 27 danih, ampak nič prejetih golov v letošnji sezoni. Ampak, kot sem že dejal, ŠK je ekipa, ki ima najboljši napad in zakaj ne bi na današnji tekmi prav varovanci Boštjana Krefta presenetili oziroma dosegli gol proti Janu Vošnjaku, ki zaenkrat še ni pobral žoge iz svoje mreže. No, tukaj je sodniška trojica, ki sem jo že predstavil, in pa nogometaši danes kapetanski trak pri domači ekipi nosi Nik Salaj, gre za 20-letnika, ki je že član nogometnega kluba Bravo vse od leta 2007 in ima najdaljši status, kar zadeva bivanja oziroma igranja za nogometni klub Bravo, kajti že vse od kadetov je namreč Nik Salaj član nogometnega kluba Bravo. No, z mano pa je danes, tako kot ponavadi, tudi sekretar nogometnega kluba Bravo, Matjaž Jakopič, ki bo z mano delil strokovna mnenja. Matjaž, pozdravljen. Morda za začetek, kakšna so tvoje pričakovanja glede današnje tekme? Ja, seveda pričakovanja so vedno velika. Predvsem z željo seveda po dobrem rezultatu. Vsekakor pa si želim dobro nogometno predstavo, predvsem pa oceniti možnosti, dejanske možnosti za spomladanski del te naše ekipe, da vidimo, s kom razpolagamo, kakšne so njihove sposobnosti za nadgradnjo in seveda tudi v točkovnem seštevku. Tako da mislim, da današnja tekma je pomembna, škoda, da se igra za 14-dnevnim premorom, vendar upajmo, no, da to ne bo pustilo kakšne posledice. Sicer je razlika 9 točk, torej ŠK ima po 12 odigranih tekmah na svojem računu 23 točk, medtem ko Ivančna Gorica 32, ampak nič še ni izgubljenega, do konca je še lepo število kol, no naj pa povem, da bodo odpadle tekme 14. kola odigrane v mesecu marcu, in sicer v terminu 12. in 13. marca prihodnje leto. To je kolo pred uradnim začetkom spomladanskega dela 3. slovenske nogometne lige, pred tekmovalnim koledarjem, ki ga je določila nogometna zveza Slovenije, in tako bodo tako nogometaši Ivančne Gorice kot tudi nogometaši ŠK-ja proti Rudarju igrali še za ostalo tekmo tega 14. kola. Sicer med obema ekipama urinjena na prvenstveni lestvici, na drugem mestu Ilirija z 28 točkami in pa Kolpa s 27 točkami, na nogometaši iz Podzemlja pa imajo odigranih že 14 tekem, torej 2 več kot ekipi, ki se bosta na derbiju 3. slovenske nogometne lige pomerili na
torej srečanju, zadnjem srečanju jesenskega dela. Vse skupaj se je začelo, Nejc Kajtazovič je že znal znak za začetek tega srečanja in domači nogometaši igrajo v svojih tradicionalnih rumeno-modrih dresih in hitro preigravanje in lepa podaja za Simišo Marinoviča, ki pa se je znašel v prepovedanem položaju. Domen Potočnik je tokrat dobro podal in videli bomo, kako bo nekoliko spremenjena napadalna formacija AŠK je danes delovala. Siniša Marinović je seveda vajen igrati v kondici napada, ampak Domen Potočnik in pa Milan Tučić sta tokrat na drugačnih položajih. Ponavadi je Domen Potočnik igral na desnem krilu, tokrat je na levem zamenjal Matevža Fortina in verjamem, da bo hitri Domen Potočnik znal izkoristiti svoje sposobnosti in tako paral živce obrambi ekipe Ivančna Gorica. Matjaž, kot sem dejal, Ivančna Gorica brez prijetega zadetka. Govoril sem s kar nekaterimi poznavalci tretje slovenske nogometne lige in vsi so mi v bistvu zatrjevali, da Ivančna Gorica ne igra tako zaprtega nogometa v smislu tako imenovanega bunkerja, da bi se zaprli in pošiljali dolge žoge v napad, ampak da gre za zelo čvrsto ekipo. Kakšne so tvoje informacije? Ja, mislim, da je to res. Gre za izkušeno ekipo, ki že vrsto let igra v višjem rangu tekmovanja v drugi ligi, tretji ligi in seveda je letošnje leto, ko konkurenca ni bila tako močna, to zadevo prav gotovo maksimalno izkoristila. Dejansko je to zelo, zelo lep rezultat v celem jesenskem delu neprijeti zadetka, ne? Vendar dejansko je to posledica izkušenosti in pa tudi seveda sposobnosti ekipe, ki jo vodi Saper Hadžić. Ja, sedaj ste videli prekršek nad nad Markom Šajnom, storil ga je Siniša Marinović, Kajtazović ga je zgolj opozoril, ampak Marinović bo seveda moral paziti ob naslednjih prekrških, kajti sedaj že ima ustno opozorilo, sicer pa Siniša Marinović pri enem rumenem kartonu, kar bi seveda tudi v primeru rumenega kartona, seveda enega, danes spomenilo, da bi lahko Marinović pomagal svoji ekipi tudi v prvem spomladanskem kolu oziroma za ostali tekmi 14. kola. No, sedaj je priložnost z desne strani. Milan Tučić je prišel do žoge. Ja, Tučić zagotovo eden od pozitivnih presenečenj letošnjega jesenskega dela. Takole poizkuša Nino Pungaršek. Še enkrat Milan Tučić v kazenski prostor proti Marinoviću, vendar višji je bil Jan Vošnjak. Ja, za enkrat zelo napadalno in brez kakršnega koli straha, spoštovanja, Matjaž. Tako je. Mislim, da bomo gledali kar lepo nogometno predstavo, zaenkrat kar enakovredno, odgovorno disciplinirano igro, seveda pa je to za današnjo tekmo tudi najbolj pomembno, predvsem, da bo tudi fair. Še enkrat počasni posnetek lepe podaje Milana Tučića proti Siniši Marinovića, mogoče za otenek previsoka podaja, ampak pravočasno je z vrat stekel Jan Vošnjak, 19-letni vratar Ivančne Gorice. No in tudi Ivančna Gorica ima kar nekaj mladih nogometašev, seveda pa je ekipa AŠK ena izmed najbolj oziroma najmlajših ekipe, Zoran Zeljković je tisti, ki daje izkušnje na sredini igrišča. Je zagotovo pa bodo domači danes pogrešali Blaža Škofa, ki poleg Zeljkovića daje neko gotovost na sredini igrišča. Ampak fantje so seveda vajeni tudi igrati brez Blaža Škofa, ki je v letošnji sezoni prejel že 2 rdeča kartona. Sedaj počiva že tretjo tekmo, oziroma četrto tekmo Blaž počiva in upajmo, da si je s tem tudi izkoristil bonus in bo tako v jesen oziroma spomladanskem delu sezone vendarle prejemal nekaj manj rumenih kartonov. Odsotno Škofa se na sredini morda, če ne toliko iz fizičnega vidika, pozna predvsem iz mentalnega vidika za ostale mlade nogometaše. Ja, prav gotovo Blaž je pomemben faktor v tej igri, predvsem v defenzivnem smislu. Z njegovo izkušenostjo pridobiva celotna ekipa in mislim, da ga bomo danes kar pogrešali v igri AŠK Bravo. Sedaj je Luka Jurišić in pa podaja proti Tratniku, ta je želel podaljšati do Marinovića, vendar do žoge je prišel osrednji branilec Srđan Arsić.
Številko 5 boste prepoznali Arsiča v postavi Ivančne Gorice. Marko Šajn je njegov branilski par, ko zadeva osrednjega branilca. Sicer pa je Marko Šajn sin priznanega slovenskega sodnika in sicer je njegov oče tudi predsednik sodniške organizacije pri nogometni zvezi Slovenije in pa tudi mednarodno dejaven pri UEFI, če so moji podatki pravilni, Matjaž. Tako je, ja. On je zelo vidna osebnost sodniške organizacije UEFE, osebni prijatelj tudi Platinija, tako da je dejansko njegov vpliv tudi v UEFI zelo, zelo močen. Seveda gre tle predvsem za strokovno področje, to se pravi področje sojenja. Zdaj Luka Jurišič in pa Zoran Zeljković pri žogi na sredini igrišča. Ja, Zoran Zeljković je v drugi polovici tega jesenskega dela prvenstva tretje slovenske nogometne lige sedaj odigral že 4 tekme, to je njegova peta in seveda je Zoran Zeljković, ki je postal nekako polnopravni član nogometnega kluba Brava v letošnji sezoni, predvsem v pomoč Boštjanu Kreftu kot glavnemu trenerju, ampak Zoran Zeljković s svojimi neprecenljivimi igralskimi izkušnjami seveda lahko veliko nauči in pripomore k boljšim rezultatom ostalih mladih fantov, ki seveda izkušnje šele nabirajo. Sedaj Siniša Marinović znova v skoku, ob njem je bil Marko Šajn in pa tole bo zgolj stranski avt za gostujočo ekipo. No, sicer je ekipa AŠK-ja tole prvenstvo začela zelo dobro s 5 zaporednimi zmagami, na to pa je prišel oktober z nekaj slabšimi rezultati, s 3 porazi na 3 gostujočih tekmah, 2 so doma remizirali in sicer proti Iliriji in pa proti Bledu, no obe ekipi, prav tako kot AŠK, tudi Ivančna Gorica, pa sta proti omenjenima ekipama remizirala. Obakrat pa je bil rezultat nič proti nič, ko govorimo o Bledu, torej tako Ivančna kot tudi AŠK Bravo sta remizirali z nič proti nič, medtem ko je se ljubljanski derbi med AŠK-jem in pa Ilirijo končal z rezultatom 1-1. No, izguba točk pri Ivančni Gorici pa samo na omenjenih 2 tekmah, to je bilo v 5. In pa v 7. kolu, ko je bilo 2 nič proti nič, no medtem ko je ekipa AŠK-ja, kot rečeno, morala nasprotnikom priznati poraz na 3 tekmah. No, na zadnje pa so se domači nogometaši znesli oziroma brez večjih težav zmagali v Medvodah, ki je trenutno zadnja ekipa lige, tretje slovenske nogometne lige Center in sicer je bil rezultat 4-1. Takrat je Milan Tučić dosegel 2 zadetka in pa po enega pa Mateuš Fortin in pa Aleš Zajc, ki pa je danes na klopi. No, sedaj je nekaj presinga oziroma pritiska na obrambno vrsto domačih. Takole poizkuša žogo oduzeti Nino Pungršku, eden od nogometašev Ivančne, vendar tudi Nino Pungršek, že z nekaj prvoligaškimi izkušnjami, Zoran Zeljković, tam ga je Niko Snoj konkretno oviral, ampak vse z žoge je zaenkrat v teh prvih 10 minutah igre na strani ekipe AŠK-ja in zaenkrat si gostje iz Ivančne Gorice še niso pripravili kakšne pomembne oziroma kvalitetne priložnosti in zaenkrat Žiga Frelih v vratih AŠK-ja še brez pravega dela ste pa lepo priložnost za Milana Tučića, ki je zgrešil žogo v kazenskem prostoru. Ja, tam je bil ob njemu Marko Šajn, ampak izjemna priložnost se je sedaj ponudila nekdanjemu mladincu ekipe nogometnega kluba Bravo, ampak tokrat je bil zelo oziroma najbližje zadetku na temle srečanju. Dobra akcija. Res škoda za tako lepo priložnost, ne? Tudi sprejem žoge je bil v redu, vendar v nadaljevanju mislim, da je bil premalo odločen, tako da mu je Marko vzel žogo. Škoda, taki šans verjetno danes veliko videli ne bomo. Torej, učinkovitost je zelo pomembna. Nik Sala je sedaj storil prekršek na sredini igrišča Kajtazović, glavni sodnik pušča prednost. Poglejmo tole akcijo. Takole poizkušajo po levi strani gostujoči nogometaši Snoj sedaj pri žogi. Ampak rešuje Domen Potočnik proti Maticu Tratniku. Nino Pungošek pa
takole je padel po tleh, ampak brez prekrška nadaljuje se srečanje na, ob igrišču oziroma na spodnjem delu vašega zaslona, pa ste lahko videli Boštjana Krefta, ki je zelo aktiven na sami tekmi. No, sedaj pa bo verjetno prišla kazen za Nika Salaja, zaradi prekrška na sredini igrišča bo osrednji branilec Ašek Brava prijel rumeni karton. Tole je četrti rumeni karton in Nik Salaj na naslednji tekmi, torej na srečanju proti Rudarju iz Trbovelj, ne bo smel oziroma ne bo imel pravice nastopiti. Prvi kot za Ivančno Gorico, ena proti nič je v kotih. Gledamo, kako se bo vse skupaj išlo. Andrija Novosel bo izvedel tale udarec kota. Podaja na drugo vratnico, ja, nevarno je bilo, vendar mislim, da je žogo izbil Milan Tučić. Sedaj znova pri njej gostujoči nogometaši. Ja, Ivančna Gorica ima zanimivo zgodovino, tudi nekaj zelo obetavnih in pa dobrih sezon, predvsem sezona 2007-2008, ko se jim je prvič in pa edinkrat do sedaj uspelo prebiti v prvo slovensko nogometno ligo, ampak finančni vložek je bil takrat prevelik glede na zmožnosti kluba z Ivančne Gorice in na to so v dveh sezonah padli nazaj v tretje ligo, no vse od leta 2009 oziroma sezone 2009-2010 pa igrajo v tretji ligi in o tem je prej že govoril Matjaž, torej ekipa z precej izkušnjami v prvi oziroma v tretji slovenski nogometni ligi in izkušnje za gostovo na tem nivoju že štejejo. No, zanimivo za Ivančno Gorico je morda tudi dejstvo, da glede na to, da so manjši kraj, ne, jemljajo kar nekaj igralcev iz mladinskih šol, ne. Tako najdemo zdaj le kar nekaj igralcev iz nogometnega kluba Interbok, Olimpije, Ilirije in tako naprej, ki nadaljujejo svojo pot v Ivančni Gorici, ki seveda nudi možnost za svojo igro v drugi ligi, v tretji ligi, v nekem višjem rangu, česar v Ljubljani do sedaj ni bilo. Ne. Zdaj imamo sicer dve ekipi v tretji ligi, Bravo in Ilirijo, ne, ampak v preteklih letih pa teh ekip ni bilo, tako da so iskali seveda svojo uveljavitev v Ivančni Gorici, ki je najbližje Ljubljani. Matic Lukman je sedaj za las odvzel žogo dobno potočniku na levem krilu, sedaj je znova priložnost za Ivančno Gorico, vendar Andrija Novosel je poslal predolgo žogo proti napadalcu Janku Penetu. Pene je sicer s petimi goli najboljši strelec Ivančne Gorice, na to pa še Niko Adamič in pa Niko Snoj sledita po številu zadetkov in sicer Adamič štirimi, Niko Snoj pa s tremi zadetki, no sicer pa pri domači ekipi, ki je kot rečeno najboljša napadalna ekipa tega jesenskega dela prvenstva, je prvi strelec Siniša Marinović z 8 zadetki, no Milan Tučić pa mu lepo sledi 7 goli. Tučić je namreč dosegal kot rečeno 2 gola na zadnji prvenstveni tekmi proti jezeru Medvode, no na to pa s po 4 zadetki še Matevž Fortin oziroma Dino Šonjerga pa je joker sklopi pri Boštjanu Kreftu, dosegal pa je do sedaj 3 zadetke. Takole Tratnik in pa Potočnik kombinirata, znova je želel Potočnik prodati tunel, kot rečemo v nogometnem žargonu, ampak zaenkrat mu še ni uspelo priti mimo Matica Lukmana. Seveda pa je zelo pomembno danes, kako ekipi igrata na sredini igrišča. Na sredini igrišča, kajti veliko izgubljenih žog na sredini igrišča bi pomenilo potencijalno nevarnost tako za eno kot za drugo ekipo. Tako je, ne, izgubljene žoge na sredini igrišča prevagajo premoč, seveda kreirajo igro, a ne, vendar je seveda vse odvisno od tega, kako je moštvo tudi pripravljeno, kako je igrano, ne, in kako v takih situacijah tudi deluje. No, sedaj poglejmo priložnost, takole pri žogi Matic Stratnik. Kar tole bo stranski avt za tega 20-letnega nogometaša, ki danes igra 8. tekmo v dresu AŠK-ja v tej sezoni. Lani je odigral 19 tekem v dresu AŠK-ja v regionalni Ljubljanski ligi, ki jo je ekipa AŠK-ja prepričljivo dobila
16 zmagami in pa 3 remiji, 51 točk so zbrali po rednem delu oziroma v prvenstvu. Sedaj pa Zoran Zeljković, seveda njegove podaje imajo oči, kot radi rečemo. Zoran Zeljković je dosegel na zadnji domači tekmi proti ekipi Brinje Grosuplje. Čudovit zadetek z prostega strela. Seveda pa je Zoran Zeljković s svojimi izkušnjami in pa svojo tehnično kvaliteto zagotovo velika dodana vrednost domači ekipi. Takole sedaj znova poizkus podaje v kazenski prostor. Tokrat je za žogo stekel Zoran Zeljković. Pa priložnost na drugi strani. No, mislim, da gledamo kar hitro igro z ene in druge strani. No, tole je bil prvi strel v okvir vrata domačega gola, ampak Žiga Frelih, 17-letni nogometaš Brava, ni imel nikakršnih težav z ljubljenjem tele žoge. In sedaj res lahko vidimo, da Ivančna Gorica nikakor ni ekipa, ki bi se zapirala. No, sedaj je lepa priložnost za Domna Potočnika. Domen je preigral dva nogometaša Ivančne Gorice, ampak znova na mestu Marko Šajn, ki je zaenkrat zelo zanesljiv v obrambi, torej zaenkrat še ni izpustil katerega od napadalcev domače ekipe, ampak sedaj ima ekipa AŠK-ja prvi kot in videli bomo, kaj lahko Zoran Zeljković ponudi in pripravi svoji ekipi. Ja, Zoran Zeljković je v svoji karieri v prvi slovenski nogometni ligi igral tudi, oziroma kar precej časa proti trenerju nasprotne ekipe, proti Safetu Hadžiću. Poglejmo tole priložnost. Ja, žoga za Marinovića, vendar ostaja pri rezultatu nič proti nič. Siniša Marinović je še drugič sprožil proti vratom gostov, proti Janu Vošnjaku, ampak ostaja pri nič proti nič in tole bo še en kot za domače. Še ena podaja, tokrat proti Niku Salaju, ki pa je bil nekoliko prenizek, ampak še vedno pri žogi ostajajo nogometaši AŠK-ja. No, zdaj pa napaka pri izbijanju. Milan Tučić in ena proti nič. Prvi zadetek v letošnji sezoni v mreži ekipe Ivančne Gorice. Milan Tučić pa se je takole razveselil. Zadetka je povsem upravičeno in pa zasluženo so domači nogometaši povedli v 19. minuti. No in urok praznega gola se je sedaj vendarle izjalovil. Poglejmo še enkrat izbijanje, slabo izbijanje strani Mihaela Novaka. Milan Tučić pa je dosegel svoj 8. zadetek v tej sezoni in tako poskrbel, da je ekipa AŠK-ja povedla v 19. minuti. Ja, izjemno sezono ima za sabo oziroma Milan Tučić, ki je zagotovo eden tistih oziroma dokaz, da lahko relativno hitro, predvsem z dobrim in trdim delom in z veliko volje, nogometaš iz mladinskih vrst preide v člansko, torej tisti najtežji prehod v igralčevi karieri, ampak Milan Tučić z predstavami v letošnji sezoni v tem jesenskem delu zares dokazuje, da se da oziroma da ima s tisto pravo voljo in pa s trdim delom zares prave možnosti, da tudi uspe. Milan Tučić je torej nogometaš, komaj 19-letni igralec, ki je tako dosegal svoj 8. gol. Poglejmo še ena priložnost, lepa podaja Domna Potočnika proti Siniši Marinoviću, vendar Marinović je bil v prepovedanem položaju, to je bilo za las, ampak ob tem prekršek nad Domnom Potočnikom in zaenkrat domača ekipa povsem nadzira tale dvoboj derbi tretje slovenske nogometne lige proti Ivančni Gorici. No, samo da se za trenutek ostavim še pri Milanu Tučiću. V vsakoletni reviji nogometnega kluba Bravo Bravo si boste lahko prebrali tudi intervju in pa življenjsko zgodbo Milana Tučića, ki je zagotovo zelo zanimiva. Sredi decembra bo revija išla in vsi tisti, ki jo boste dobili oziroma jo boste imeli možnost prebrati, vam svetujem članek oziroma intervju z Milanom Tučićem. Sedaj podaja Zorana Zeljkovića, morda nekoliko preoster predložek v kazenski prostor Ivančne Gorice, a nič dede domača ekipa vodi z rezultatom 1-0. No, morda Srečko si pozabil povedati, da je to pravzaprav prvi gol v prvenstvenem tekmovanju
v letošnji sezoni, ki ga je prijela Ivančna Gorica. Tako je, torej napadalnost ekipe AŠK je znova prišla do izraza, kot rečeno, najboljši napad ima AŠK Bravo, to je 35. Zadetek v letošnji sezoni, torej povprečno nekaj malega manj kot dva gola dosegajo igralci AŠK-ja na tekmah v letošnji sezoni in zaenkrat se lahko Boštjan Kret veseli učinkovitosti svojih napadalcev, no nekoliko manj pa so uspešni igralci AŠK-ja na gostovanjih. Sedaj izgubljena žoga na strani Roka Pirca. Ampak kot je napovedal domači trener ekipe Ivančne Gorice, se ne bojimo, nimamo se česa bati. In to so v teh prvih 22 minutah nogometaši AŠK še kako dokazali, da Ivančna Gorica kljub temu, da do 19. minute 13. tekme ni prejela zadetka v tej sezoni, ampak vsak urok, kot sem že omenil, enkrat pade in to je ta urok, ki je preprečil oziroma prekinil Milan Tučič. Ja, kaj bo sedaj pomenilo to za tekmo, ali se ti zdi, Matjaž, da bi lahko Ivančna Gorica sedaj nekoliko bolj pritisnila, kajti Ivančna Gorica v takšnem položaju v letošnji sezoni še ni bila. Ivančna Gorica nikoli letos še ni lovila rezultata. No, neodločen rezultat že, ne, vendar z ostanku še ni bila. Kot vidimo, ne, situacije, ki se zdaj odvija, so stopili na plin in mislim, da so začeli izvajati pritisk bolj na podaljno igro proti našemu golu. Ampak treba je reči, da je kar nekaj neke moške igre strani Ivančne Gorice, zaenkrat nec Kajtazovič dobro miri vse skupaj, ampak precej oziroma nekaj več grobosti lahko vidimo strani Ivančne Gorice. Seveda je igranje na meji prekrška zagotovo ena od vrlin, ki krasi tiste bolj izkušene ekipe. No, zdi se mi zelo, zelo pomembno, da delegirajo tako dobre sodnike za take tekme, ki so seveda pomembne za eno in drugo ekipo in tudi za samo prvenstvo. Igralci, ko vidijo, da jim sodi tako dober izkušen sodnik, ne, seveda imajo tudi rešpekt in vse njegove odločitve spoštujejo. In mislim, da do sedaj smo gledali odlično sojenje. No, sicer je bil za tole tekmo 13. kola najprej v MNZ Kran, ki skrbi za organizacijo tretje slovenske nogometne lige, predviden celo Damir Skomina, trenutno najboljši slovenski sodnik, seveda tudi mednarodni sodnik, ki sodi tudi reprezentančne tekme in pa tekme lige prvakov, ampak ker je bil termin prestavljen, torej na današnji dan so na to pri delegiranju naredili zamenjavo in Nejc Kajtazovič, sodnik, ki prihaja iz Kranja, je torej bil delegiran na tole tekmo. No, sedaj prva oziroma znova priložnost za ekipo Ivančne Gorice. Takole Janko Pene gradi prostor oziroma želi priti do žoge. Dobro je posredoval Alen Hadži Pašič, ki danes igra 8. tekmo v letošnji sezoni. Sicer bivši nogometaš Ilirije, ki že ima nekaj izkušenj z tretje slovenske nogometne lige. No, in vsaka izkušnja mladim nogometašem še kako pride prav. Le prosto je strel za Zorana Zeljkoviča, videli ste tudi še enkrat v počasnem posnetku prekršek gostov. No, za enkrat pa tudi po zadetku nogometaši AŠK je mirni, preudarno igrajo, sedaj Zeljković pri žogi, oduzeta mu je bila in te izgubljene žoge na sredini igrišča so še kako pomembne, ampak za enkrat ne uspeva gostom, da bi prišli v hiter protinapad oziroma v nasprotni napadino in zaenkrat Žiga Frelih praktično ni imel dela z izjemo strela Mihaela Novaka, ampak brez težav takrat ukrotil. Še enkrat ste lahko videli počasni posnetek gola iz 19. minute, naj pa še enkrat ponovim, Milan Tučič je prvi nogometaš v letošnji sezoni, ki je dosegel gol oziroma ki je zabil gol Ivančni Gorici. Sicer pa tudi ekipa AŠK Brava v tem jesenskem delu lepa podaja oziroma poizkus podaje proti Marinoviču, vendar
nekoliko predolga, žoga je bila to v strani Tučiča. Želel sem dejati, da v jesenskem delu so nogometaši AŠK odigrali kar nekaj prijateljskih tekem proti prvoligaškim ekipam. Dvakrat proti Olimpiji, enkrat so igrali proti Domžalam, proti Rudarju iz Velenja. To pa so zagotovo tekme, ki sicer v rezultatskem smislu ne pomenijo veliko oziroma nič, ampak za samo gradnjo igre ekipe pa je to zagotovo zelo dobrodošlo. Prav gotovo, vseeno za izkušnje, ne, za odpravljanje napak, ne, ki se na takih močnih tekmah pridejo še posebej do izraza. Ne, in mislim, da je treba s takim trendom tekem z kvalitetnimi nasprotniki tudi v spomladanskem delu nadaljevati, ne glede na to, kako bo ekipa uvrščena, s tem, da se pripravlja seveda na jesenski del tekmovanja. No, sedaj je znova nekaj igre z rokami Marka Šajna, kar zaenkrat kar dobro čuva na Sinišo Marinoviča, ampak Nejcaj Tazović dopušča, kot sem že dejal, morda nekoliko bolj moško igro. Na meji prekrška, ampak verjamem, da bo ta prvoligaški sodnik znal umiriti zadeve, če bi šle čez mejo. Sedaj žoga za gostujočo ekipo, kajti žoga je Domno Potočniku že ušla v avt. Tole bo stranski avt za kapetana Matica Čoka Lukmana. Zoran Zeljković znova z dobljenim dvobojem na sredini igrišča. Kot rečeno, Zoran Zeljković, nekdanji nasprotnik Safeta Hadžića v prvi slovenski nogometni ligi. Safet Hadžić je v svoji karieri igral kot branilec, v prvi ligi odigral kar 158 tekem, dosegel tudi 7 zadetkov. Igral pa je v precej nogometnih klubih, v zaključku svoje kariere pa je 3 sezone nastopal tudi na temle igrišču, kajti na športnem parku Ljubljana je imel NK Ljubljana oziroma FC Ljubljana, kot se je klub takrat imenoval, tudi svoj domicil. Matjaž, se ti morda spomniš Safeta Hadžića kot igralca? Seveda, Safet je bil odličen branilec, borben, brezkompromisen in tudi posedoval zelo, zelo dobro tehnično znanje, tako da je bil zaželen v vsaki ekipi. Tudi, bil je tudi moj igralec v ekipi Slovana, ko smo nastopali še v prvi slovenski ligi in dejansko vsaka mu čast tako kot igralcu, kot tudi človeku. No in Safet Hadžić je tudi v trenerski karieri že postoril oziroma že igral oziroma vodil nekaj pomembnih ekip. Leta 2010 je vodil nogometni klub Olimpija, no to pa bil leto dni tudi pomočnik nekdanjemu selektorju slovenske nogometne izbrane vrste Slaviši Stojanoviću. No, sedaj pa priložnost za Nina Pungarška. Pungaršek podaja v kazenski prostor. Lepa priložnost za Marinoviča, ki pa je očitno igral z roko. Ja, z nadlahtjo se je dotaknil Marinović tele žoge. Nino Pungaršek pa je dokazal, da je precej ekipni nogometaš. Lahko bi morda tudi sam poizkušal strelom, ampak zaposlil je Sinišo Marinoviča, no teja takole se je žoga popeljala po levi roki Marinoviča, lepo smo videli v počasnem posnetku in povsem legitimna odločitev glavnega sodnika. Res škoda za take priložnosti, a ne, da se ne izkoristijo tako. Lepa podaja strani Željko Zeljkovića, Domen Potočnik pa je bil tisti, ki je zaključil. Ja, tele podaje Zeljkovića so zagotovo dodala vrednost ekipi AŠK. Ja. Mislim, takoj se vidi, ne, da je igralec z izkušnjami, z občutkom, z pregledom igre, ne, in seveda odličnim tehničnim znanjem, da lahko sedaj izbijanje zaposluje svoje igralce. Žige Freliha, no, še sreča, da žoga ni končala na tribuni športnega parka Ljubljana, kjer se je zbralo znova lepo število gledalcev. Mislim, da je še vedno rekord iz tekme proti Iliriji, kajti takrat je bila tribuna, ki jo lahko sedaj le vidite, praktično polna oziroma ta osrednji del tribune športnega parka v Ljubljani, ampak tudi tokrat je potrebno pohvaliti vse gledalce, ki so prišli na igrišče oziroma na stadion, si pogledati derbi tretjega kola slovenske nogometne lige Center in zagotovo so podobne tekme kot je tale dobra reklama za slovenski nogomet, tudi za te nižje ligaške
tekme in v letošnji sezoni verjamem, da so tudi ostali mediji naredili svoje delo, svoj posel in slovenski nogomet vse v, predvsem v tistem medijskem vidiku izboljšuje. Sedaj pa podaja Matica Tratnika proti Nino Pungaršku. Nino Pungaršek v kazenskem prostoru znova na pravem mestu. Marko Šanj še vedno traja akcija proti Marinoviću. Je šla žoga, osvojil je Siniša Marinović, ustrelil vendar na koncu pri žogi Srđan Arsić, ki je izbil in še naprej je zelo potrebno pohvaliti ekipo Ašekaja. Res je, mislim, samo te priložnosti bi bilo potrebno učiti, ne? Kakorkoli že, ne? Ves čas ne bodo mogoče, ne? In čim prej treba skoristiti dano priložnost. Ivančna Gorica ima kar nekaj mladih nogometašev, torej verjetno fizična pripravljenost v drugem polčasu ne bi smela biti vprašljiva, podobno je tudi pri ekipi ASK, ampak nekatere slabše oziroma ekipe, ki trenirajo manj v tej ligi, zagotovo padajo v drugem polčasu, ampak tako izkušena ekipa kot je Ivančna Gorica verjetno si takšnih zadev ne privošči oziroma zna razporediti moči skozi celotno tekmo. Ja, prav gotovo. Mislim, da je to ena od ekip, ki dejansko napolno trenira ves čas prvenstva, petkrat tedensko igrajo tudi močne tekme, tudi oni so v tem odmoru odigrali tekmo z velenjskim Rudarjem, oni so, mislim, da zgubili 3-1, tako da, da se posvečajo razvoju in delu nadgradnji velik pomen. Še ena žoga za gostajočega vratarja Jana Vošnjaka. Ampak znova kar veseli, še naprej gledamo zelo zanimiv obračun, polno akcije tako na eni kot na drugi strani. Ampak domača ekipa je lahko s prvo polovico prvega polčasa bolj zadovoljna. Sicer se je sonce v Ljubljani nekoliko skrilo, na začetku srečanja sta bili 2 stopinji Celzija, ampak glede na to, da ni pretiranega vetra, nogometaše mislim, da te temperature ne motijo, čeprav ta termin, torej zadnji konec tedna v mesecu novembro, ni bil planiran za tekme tretje slovenske nogometne lige in kot sem dejal uvodoma, je tole zadnja tekma jesenskega dela prvenstva, v katerem bo ne glede na današnji rezultat Ivančna Gorica ostala na prvem mestu. Ja, letošnje prvenstvo se je kar zavleklo. Mi moramo vedeti, da imajo tudi mladinska ekipa še 3 kola do konca, ki se bo prvenstvo končalo šele 12.12. Tako da upajmo, no, da bo vreme tudi zdržalo, kar je seveda najbolj pomembno. Ja, jutri igrajo mladinci in kadeti nogometnega kluba Bravo v Celju proti nogometnemu klubu Celje. 2 tekmi, kot je Matjaž omenil, pa še na to 2 kola v mesecu decembru. Sedaj Zoran Zeljković, ki je izgubil žogo, mislim, da je igral tudi z roko ob Matevžu Smrtniku. In tole je še ena žoga za goste, ki pa se enkrat vsaj v napadu nimajo tistih pravih priložnosti. Ampak potrebno je paziti na podobna izbijanja, kot jih je sedaj, kot ga je sedaj storil Alen Hadžipašić. Predložek v kazenski prostor, vendar to je bila nekoliko predolga žoga za drugega najboljšega strelca Ivančne Gorice, Nika Adamića. Še eden mlad nogometaš, gre za 19-letnika. In sicer 3 19-letniki danes igrajo pri Ivančni Gorici, to so vratar Vošnjak, Matevž Smrtnik in pa omenjeni Niko Adamić. No, sedaj je prekršek nad Zoranom Zeljkovićem. Ja, zagotovo Safet Hadžić in pa tudi celotna ekipa Ivančne Gorice ve, kje na sredini preti največja nevarnost. Veliko podvajajo nogometaši Ivančne Gorice ja, na Zoranu Zeljkoviću. To se vrati tudi dokaz uigranosti ekipe, stalnosti ekipe, ne, ki ne spreminja svoje postavitve ves čas prvenstva. Tako da, da dejansko no, gre za ekipo, ki je izkušena, dobro postavljena in tudi tehnično zelo sposobna. Vendar glede na prekršek, ki je bil zdaj storjen, mislim, da bi si Šajn zaslužil rumen karton. Glede na to, da je že storil kar nekaj podobnih prekršek. Tako je, ne. Glede na prekršek, ki ga je storil prej tudi Salaja.
Problemu sedaj Zorana Zeljkovića, lepa podaja proti Milanu Tučiću, Tučić je v kazenskem prostoru, gradi se Tučić, brez najstrožje kazni, nekaj Tanzovićeva piščalka je ostala, nema in tole bo zgolj žoga za Jana Vošnjaka. Ja razmišljal sem, ko se je Zoran Zeljković pripravljal na podajo oziroma na strel, ali bo tudi tokrat poizkušal z neposrednim strelom, kajti s podobne razdalje, sicer na drugi strani igrišča, je Zoran Zeljković dosegel gol na zadnji domači tekmi proti sosedom Ivančne Gorice, torej proti ekipi Brinje Grosuplje, s katerimi se je Ivančna Gorica v letošnji sezoni že pomirila, no na lokalnem derbiju pa so bili Grosupeljčani slabši oziroma Ivančna Gorica je zmagala z rezultatom 1-0. No, Brinje pa so na temle stadionu padle z 0-5 oziroma 5 golov so dosegli domači nogometaši. Takrat so bili uspešni, je bilo uspešnih kar 5 različnih igralcev. Ašekoja najprej je strelski pohod odprl Zoran Zeljković, kot rečeno s tistim odličnim strelom iz prostega strela, to pa so zadeli še Nikselaj, Mateuš Fortin, Aleš Zajc in pa svojim prvencem v letošnji sezoni Nik Vrančič. No, Vrančič je danes prav tako na klopi domače ekipe, poleg njega pa na klopi na priložnost v drugem polčasu čakajo še Žiga Pahor, Žiga Cimprič, Aleš Zajc in pa Dino Šunjerga. No, zagotovo Matjaž veseli dejstvo, da se fanti AŠK-ja niso potegnili nazaj, še vedno napadajo kljub vodstvu in pa 38 minuti prvega polčasa. Ja, mislim, da je to tudi posledica igre, ki jo igrajo, ki jo še težko spreminjajo in seveda žoga jih ponese, ker jih je v prenekateri tekmi, kjer smo že vodili tudi že z 1-0 ali pa 2-0 tudi stalo kakšnega prijetega zadetka. Tako da seveda bo potrebno biti še bolj pozljiv, posebno v obrambi, glede na to, da Ivančna Gorica sploh še ni imela kakšne izrazite priložnosti, tekma brez take priložnosti pa skoraj nemogoča. Torej, spominjam se dveh tekam in sicer najprej na Jesenicah, nato pa v podzemlju proti Kolpi, predvsem ta slednja je bila tekma, ki se je obrnila povsem na glavo strani ekipe Ašek, bravo, povedli so proti ekipi Kolpe, ki je zagotovo v jesenskem delu najlepše presenečenje tele lige, no nato pa so imeli nekaj lepih priložnosti nogometaši Ašekoja, vendar so pred iztekom prvega polčasa Belokranci izenačili, no v drugem polčasu pa so prejeli še 2 zadetka in takrat je Kolpa slavila s 3-1, no kar nekaj 100% priložnosti pa so imeli nogometaši AŠK-ja na gostovanju, na najdaljšem gostovanju v letošnji sezoni. No sicer pa, ko sem govoril o pozitivnih presenečenjih, nekot rečeno, ekipa Kolpe, ki ima ena redkih odigranih 14 tekem, zaseda 3. mesto, 4 točke so pred ekipo AŠK-ja, imajo 27 točk in Matjaž, ekipa iz podzemlja je nekakšno presenečenje. Verjetno smo pričakovali kakšno drugo ekipo tako visoko. Prav gotovo. Ne? Mislim, da tudi z delom na tem delu Slovenije prikazujejo, kaj sem, da si želijo nogomet, da so sposobni igrati nogomet in mislim, da ta nogomet tudi potrebujejo na tem koncu Slovenije in Kolpa je dejansko lepo presenečenje, lepo presenečenje za ta del prvenstva. No, sedaj je Milan Tučić pokazal, kako velik nogometaš je, kajti imel je možnost za protinapad, ampak za voljo poškodbe enega od gostujočih nogometašev je žogo brcnil z igrišča, takole je kapetan Matic Čoko Lukman počepnil oziroma pristal na tleh na robu kazenskega prostora Brava, no, takole pa seveda v duhu fairplaya nogometaši Ivančne Gorice vračajo žogo. No, ko sva bila pri Kolpi, trenutno 3. uvrščeni ekipi te 3. slovenske nogometne lige Center, je Kolpa za svoj cilj na začetku prvenstva. Izrazila se pa velika napaka strani Žige Freliha. Prosti strel za Freliha.
odnesel, jo bo brez rumenega kartona, čeprav se gostujoči nogometaši pritožujejo, ja, to pa je ta mladost in neizkušenost 17-letnika. Prosti strel iz roba kazenskega prostora, takšnega pa si seveda ne smemo privoščiti. Ja, pri Janko Pene je bil pri žogi, ja, a vendarle se je Nejc Kajtazovič odločil za rumeni karton, ki ga je prejel Žiga Frelih na 12. tekmi. Je torej Frelih prejel svoj prvi rumeni karton. Ne pa prosti strel, ki ga bo najverjetne izvedel Andrija Novosel. Novosel zaenkrat pri enem zadetku, sicer standarden član Ivančne Gorice. V dosedanjem poteku prvenstva so 11 tekem odigrali Vošnjak, Arsič, Snoj, Lukman, Šajn, Pene in pa Novosel ter Mihael Novak, torej praktično zacementirana prva enajsterica varovancev Safeta Hadžića. Ja, to so tiste nevarne situacije, ne, ki so seveda bile tudi že v preteklosti ampak vzrok poraza. Potrebno je reči, da imamo v vratih ekipe AŠK kvalitetnega vratarja. Dobro je, sedaj je bil postavljen Žiga Frelih, v strelju je sicer Niko Snoj, ampak ostaja pri rezultatu 1-0. Na srečo domače ekipe pa so gostje nekoliko slabše izkoristili priložnost, ki so jim jo ponudili domači nogometaši. Še en prekršek, tokrat nad Domnom Potočnikom. Lukman je snoril tale prekršek. Upamo, da je z mladim 19-letnikom vse v najlepšem redu. Gre za Gorenca v postavi ekipe AŠK. Bravo, Domen Potočnik je podobno kot Milan Tučić še lani nastopal v mladinski ekipi nogometnega kluba Bravo, ki je na skupinski lestvici kadetske in mladinske selekcije osvojila odlično tretje mesto, ampak tudi v letošnji sezoni se dobro delo strategov v NK Bravo in celotne mladinske nogometne šole odraža na rezultatih, kajti tudi letos so igralci tako kadetske kot tudi mladinske ekipe v vrhu prvenstvene lestvice in sicer z nekaj tekmami več še vedno zasedajo drugo mesto, mislim, da na skupinski lestvici, Matjaž. Ja, v tem trenutku, s tem, da imajo kar nekaj tekem več od ostalih. Sedaj pa Siniša Marinović, pogledamo tole priložnost, Milan Tučić ni prišel do žoge. Prosti, Matjaž. Vendar želimo si seveda, da bi iz te šole prišlo čim več igralcev v prvo ekipo, ker dejansko imajo zdaj priložnost, da se dokažejo tudi v članski konkurenciji. To je naš cilj, ki ga bomo probali že v spomladanskem delu seveda še bolj uresničiti, s tem, da bomo že poskušali vključevati kakšnega mladega fanta v prvo ekipo. Kot so že v teh prenosih večkrat omenila, v peti in pa lani v četrti ligi, domači mladinci, torej mladinci nogometnega kluba Bravo, niso izkazali pretirane želje in pa motivacije nastopiti za člansko ekipo. No, pogledamo sedaj tole akcijo. Lukman podaja v kazenski prostor. Tole je bilo zelo, zelo nevarno in izbijanje žoge v goal out. Tole bo kot številka 2 za ekipo Ivančne Gorice. Ja, tole pa je bila, moram reči, priložnost najbližje zadetku. Ja, če bi tukaj, mislim, da je Marko Šajn oziroma Niko Snoj tisti, ki je zadel žogo oziroma ki je želel zadeti žogo, potem bi bil Žiga Frelih v precej kočljivi situaciji. Še enkrat nevarno pred domačimi vrati. Če 45 minuta, sedaj je zelo pomembno, da se domači obranijo. Sedaj pa priložnost za Sinišo Marinovića. Ali se lahko kaj s cimi iz tega le proti napada. Nino Pungaršek je sedaj sprejel žogo, lepa dvojna podaja. Siniša Marinović in obramba strani Vošnjaka. Ja, dobro. Znova škoda. V napadu ekipa AŠK je vendar manjka zaključek. No, nekaj tehle priložnosti je bilo kar kočljivih za domačo ekipo. Ja, to so tiste priložnosti, a ne, ki so pravzaprav posledice napak preteklih podaj in seveda s takih priložnosti se kaj lahko dobi za deto. Tole bo tretji kot za ekipo AŠK. Tole podaja
osrčje 5-metrskega prostora, vendar Jan Vošnjak na pravem mestu, takoj dolga žoga proti napadu, proti Janku Penetu. Luka Jurišić pri žogi za trenutek izgubil je na sredini igrišča. No, sedaj že spremljamo sodnikov dodatek tega le prvega polčasa. Bomo koliko časa bo Nejc Kajtazovič še podaljšal tale dvoboj. Ja, nekaj malega prekinitev je bilo, Kajtazovič je že gledal na svojo uro. Na vsak trenutek mislim, da bo prvi polčas derbija 13. kola oziroma celotnega prvenstva 3. slovenske nogometne lige je upravičil svoje ime, torej ime derbi. V prvem polčasu Jaka lahko rečemo, da smo gledali dobro nogometno predstavo z obeh strani. Ja, res je. Mislim, da je bila predstava dokaj kvalitetna, za nas celo uspešna, ne? In upamo, no, da bomo v drugem polčasu gledali prav tako dober in kvaliteten nogomet. Pokazano je bilo tudi, da fantje razmišljajo o fair playu, sojenje je bilo odlično, avtoritativno, in mislim, da smo na poti, kaj se jim lepega drugega polčasa. Torej, končal se je prvi polčas derbija 13. kola 3. slovenske nogometne lige. Domača ekipa, ekipa Ašek Brau pa vodi z 1-0, edini gol do sedaj na srečanju in kar je najpomembnejše, prvi zadetek v mreži Ivančne Gorice pa je v 19. minuti dosegel Milan Tučić. Še kar nekaj lepih priložnosti pa so si ustvarili domači nogometaši. V zaključku prvega polčasa pa je bilo nekajkrat nevarno tudi pred vrati Ašekoja, a Ivančna Gorica je ostala brez zadetka v prvih 45. minutah. Domači vratar Žiga Frelih pa ni prejel zadetka. Vzemimo si nekaj malega odmora, ko se bo drugi polčas na osrednji tekmi Športnega parka Ljubljana začel, pa se mi znova vidimo in slišimo.
Zdaj se mi pa prišli. Še enkrat prisrčno pozdravljeni, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji tretje slovenske nogometne lige. Pred nami je drugi polčas derbija te lige in sicer derbija 13. kola med ekipo Ašeko Bravo in pa Ivančno Gorico. Do tega le kola, oziroma do 19. minute prvega polčasa med Bravom in pa Ivančno Gorico, domača oziroma ekipa vodilna ekipa tretje slovenske nogometne lige sploh ni prejela zadetke. Tukaj si lahko ogledate vse najlepše trenutke iz prvega polčasa v produkciji ekipe Arena TV, kjer si lahko seveda tudi ogledate v neposrednem prenosu tole tekmo, kot tudi na spletni strani nogometnega kluba Bravo. Torej, po prvem polčasu rezultat. 1-0, kot rečeno, edini strelec in pa prvi nogometaš na splošno v ligi, ki je dosegel gol proti Ivančni Gorici, pa je bil igralec Ašekaja Milan Tučić. Dosegel je svoj 8. zadetek in se s tem izenačil z najboljšim strelcem domače ekipe Sinišo Marinovićem in tako je ekipa po ekipa Ašekaja, torej domača ekipa, ki sedaj prihaja na igrišče osrednjo igrišče športnega parka Ljubljana, prikazala zares odlično predstavo z veliko priložnostmi, ki so si jih ustvarili, ampak izkoristili zgolj tisto v 19. minuti in Ivančna Gorica je treba reči, je bila tako v posesti žoge, kot tudi po številu priložnosti v podrejenem položaju v prvem polčasu. Ampak treba je reči, da tudi nogometaši iz Ivančne Gorice niso bili brez priložnosti, ampak so jih nekaj imeli, predvsem v zaključku prvega polčasa, ko je obramba domačih nekajkrat nekoliko zatajila, ampak na srečo rumeno-modrih je ostalo pri rezultatu iz 19. minute in tako ekipa Ašekaja, tale drugi polčas, ki ga bodo začeli sredine igrišča, začenja z minimalnim vodstvom. Pri gostih se obeta menjava in sicer bo v igro vstopil nogometan številko 15, Miran Ivanovski. Gre za dobrega nogometaša, ki je s tremi goli tretji najboljši strelec. Torej, Ivanovski je nogometaš, na katerega bo potrebno paziti. Vsak trenutek pa bomo videli, koga je zamenjal na klopi oziroma v slačilnici je tokrat ostal Matevž Smrtnik. Takole tudi potrditev tele menjave Matevž Smrtnik, torej po 45 minutah ostaja brez nadaljevanja tekme, no medtem ko bo
Kot rečeno, Miran Ivanovski, 19-letni nogometaš Ivančne, začel tale drugi polčas. Nejc Katazovič je glavni sodnik tega srečanja, pomočnika Elvis Pištolac in pa Alen Olenik, delegat tega derbija pa Sandi Kranc. Vse skupaj se torej na športnem parku Ljubljana oziroma na Žanku, kot večina ljubetnih nogometnih navdušencev pozna. Tale stadion se je vse skupaj začelo in seveda lahko računamo in si želimo podobno kvalitetne predstave, kot smo jo spremljali v prvem polčasu. Predvsem nas veseli to, da smo videli veliko priložnosti tako na eni kot na drugi strani. Sicer relativno fair tekmo, dva rumena kartona smo videli do sedaj. Žiga Frelih in pa Nik Salaj sta jih prejela pri domači ekipi, ampak kakšnega hujšega grobega prekrška pa zaenkrat nismo videli. No, poglejmo postavi obeh ekip. No, sedaj je Zoran Zeljković na tleh. Torej, obe ekipi, najprej dajmo prednost domačim, v vratih Žiga Frelih, nato pa v obrambi Pirc, Hadži Pašić, Salaj in Patratnik, na sredini igrišča Jurišić, Zeljković, Potočnik, Tučić in pa Nino Pungaršek, medtem ko v konici napada Siniša Marinović, ki je imel dve oziroma tri priložnosti v prvem polčasu. Poglejmo na hitro, preden se vse skupaj razname v tem drugem polčasu, še kako stoji ekipa Ivančne Gorice. V vratih je še 12-tič v tem prvenstvu Jan Vošnjak, nato pa nogometaši v polju, Lukman, Voje, Arsič, Ivanovski, Šajn, Snoj, Novak, Novosel, Pene in pa Adamič. No, zmala je tudi v drugem polčasu sekretar nogometnega kluba Bravo, Matjaž Jakopič, s katerim sva za vas, spoštovano občinstvo, pospremila prvi polčas. Matjaž, kakšno srečanje oziroma kakšno predstavo si lahko obetamo v temle drugem polčasu? Koliko bo Ivančna Gorica napadla? Že sama menjava pove nekaj, sedaj pa prva priložnost oziroma nevarnost. Janko Pene je bil blizu priložnosti, ampak dobro, sta ga tam zaprla oba osrednja branilca in ostaja pri rezultatu 1-0. Matjaž. Ja, mislim, da so že te prve uvodne minute pokazale, da bo Ivančna Gorica igrala mnogo bolj agresivno, mnogo bolj napadalno, mnogo bolj odločno. Ne? In seveda ekipa Brava bo morala tem stvarjem parirati in seveda igrati malo bolj odgovorno. Mislim, da določene poteze v obrambi niso preveč učinkovite in so morda tudi celo neodgovorne, tako da bojo morali tudi reševati mnogo, mnogo hitreje in bolj odločno. Kot si že rekel, ja, oni so tudi zamenjavo prikazali, da bojo seveda mnogo bolj napadali, da bodo mnogo bolj agresivni in verjetno bomo pričali, da bo morala naša ekipa igrati verjetno mnogo več za protinapadi. A videli ste naslednjo priložnost? Napake take, kot so zeve, ne? Mislim, ko imaš osvojeno žogo in na tako lahek način potem seveda spet daš nasprotniku, so seveda lahko odločilne. Niko Adamič je podal z leve strani pri priložnosti gostujoče ekipe, ki igra v svojih tradicionalnih belo-rdečih dresih. Naj za vse tiste, ki niste spremljali prvega polčasa, samo povem, da je Ivančna Gorica vodilna ekipa, ki je do tega kola bila 100-odstotna, kar zadeva prejetih zadetkov, torej niso prejeli dobenega zadetka do 19. minute tele tekme. Milan Tučić je spremenil to statistični podatek. Je pa res, da je na drugi strani ekipa Alšakoja s 35 zadetki najboljša napadalna ekipa. Ja, še naprej poizkušajo tako z leve kot z desne gostujoči nogometaši. Milan Ivanovski je bil znova pri priložnosti, ampak na srečo domačih je bil to strel precej oddaljen od okvira vrat Žige Freliha. Dejala sva, da v prvem polčasu Ivančna ni bila brez priložnosti, še posebej po kar nekaj osnovnošolskih napakah obrambe ekipe Ašekoja.
Ja, priložnosti, ki so bile ustvarjene pravzaprav iz naših podaj, vendar podaj na sredini igrišča, ko je nasprotnik prestregel žogo, po nepotrebnem, ko smo jo imeli v nogah in bi lahko iz nekaj iztržili, seveda smo jo kar dali nasprotnikov. To seveda se v tako visokem rangu tekmovanja ne sme dogajati. Ne. Sploh pa na tekmi, ki... Tako je, ki je derbi. Tako, in pa gre za tista najvišja mesta v tretji slovenski nogometni ligi. Ja, zgolj prva ekipa ima priložnost nastopiti v kvalifikacijah za vstop v drugo slovensko nogometno ligo s štirimi tretjimi ligami. Se je seveda ta možnost precej zmanjšala, no, seveda prekršek nad Domno Potočnikom. Dobro je hitri Domen Potočnik prehitel Srđana Arsića. In tole bo prvi rumeni karton na strani Ivančne Gorice. Arsić je takole kot prvi nogometaš prejel rumeno opozorilo. Poglejmo pa še enkrat počasni posnetek. Ja, takole je Domen Potočnik kot blisk šinil mimo Arsića. In tako je Srđan Arsić prejel svoj tretji rumeni karton, ampak še enega ima na zalogi, da mu ne bo potrebno v prvem spomladanskem kolu počivati za voljo suspenza oziroma kazni. Kajti prvo domačo oziroma prvo spomladansko tekmo bodo igralci Ivančne Gorice odigrali proti Savi iz Kranja. Sedaj pa lepa priložnost in premalo močan strel je bil to strani. Mislim, da Luka Jurišića, ampak ostaja pri ena proti nič in pa pri dobrem nadaljevanju. Poglejmo, ja, Luka Jurišić, ne, Milan Tučić je bil tisti, ki je imel priložnost, da še enkrat zatrese mrežo gostujoče ekipe, ampak mlademu napadalcu Ašakaja ostaja gol iz 4 oziroma iz 19. minute. Ja, da se ne bojo tele lepe priložnosti maščevale. Ja. Sedaj je poizkušal Nino Pungršek, ne, to je bil Rok Pirc. Siniša Marinović, eden izmed izkušenejših nogometašev, ŠK je želel žogo, ampak kljub temu so domači priborili četrti kot. 4 proti 2 je v kotih, Nino Pungršek takole slabo podaja. Ja, želel je dobro, ampak nista se najbolje razumela s Pircem. Seveda je vsak kot, vsako prekinitev, ki je blizu nasprotnikovemu golu, potrebno bolje izkoristiti, še posebej v tem drugem polčasu, ko pričakujemo, da bo ekipa Ivančne Gorice še nekoliko agresivnejša. No, še en prekršek v korist domačih, nevarna igra s podplatom strani gostov, ki pa jih v letošnji sezoni uspešno vodi Safet Hadžić. Že drugo leto zapored je Safet Hadžić trener v Ivančni Gorici. Zaenkrat na prvih 12 tekmah, pri 10 zmagah in pa 2 remiji. Še edina neporažena ekipa, ampak seveda statistika je za to, da se jo prekine oziroma da se obrne, ampak zaenkrat... No, to so tiste neumnosti, Srečko, ki sem prej upozarjal, ne. Ima žogo v nogah, pa je brcnaš v avt, ne. Ja, padec koncentracije, ampak seveda na takšni tekmi je potrebno biti zelo pozoren na podobne zadeve. No, poglejmo še na obe klopi, kdo ima še danes priložnost nastopiti, in sicer pri domačih je rezervni vratar Jan Zibelnik, a to pa nogometanši Žiga Cimprič, Žiga Pahor, Nik Vrančić, Aleš Zajec in pa Dino Šunjerga. Danes odsotni 4 pri domači ekipi, Jaka Corn in Matevž Gabrovšek imata poškodovani koleni, Blaškov počiva zaradi 4 rumenih kartonov, prav tako pa zaradi službenih obveznosti ni Matevža Fortina. No, manjka tudi Nate Skolar, ki je že tudi dalj časa poškodovan, se na eni prvi tekem poškodoval, tako da seveda se tudi njegova odsotnost verjetno pozna. Gre pa za še enega bivšega mladinca tako nogometnega kluba Bravo. No, pri gostih poglejmo še klub, kjer se je že spremenilo, in sicer nekaj. Miran Ivanovski je namreč kot prvi nogometaš Ivančne Gorice vstopil v igro, ostaje pa Milan Tučić, dobro pri žogi, ampak oba osrednja branilca na pravem mestu. Treba je pohvaliti Marka Šajna in pa Srđana Arsića,
za dobro igro v prvem polčasu. Zdaj pa znova priložnost za goste. Niko Adamič takole poizkuša po levi strani. Adamič, pred njim je Matic Tratnik. Da Luka Jurišič na pravem mestu na vrhu kazenskega prostora in zaenkrat brez zaključnega strela. No, takole pa najvišji Žiga Frelih ob podaji v kazenski prostor. No, in takole se obleganje vrat domače ekipe nadaljuje tudi v 56. minuti. Ja, 10 minut drugega polčasa je za nami. Morda se daj priložnost za ekipo AŠK, vendar je malo želje oziroma morda nekoliko premalo energije je bilo v temle proti napadu ekipe AŠK-ja, sedaj pa prekršek oziroma prekrška ni bilo, Janko Pene je bil na tleh, sedaj je Nino Pungaršek, kar nekaj prostora je na sredini igrišča, to Zoran Zeljković zna izkoristiti. Zeljković z lepo podajo na levi bok, Milan Tučić, Siniša Marinović, Tučić čaka na sredini igriča, Siniša je lepo podal proti Milanu Tučiću, ki pa je tokrat zadel postojočega vratarja in še naprej Milan Tučić kaže svojo kvaliteto. Poglejmo še enkrat v počasnem posnetku, lep predložek Siniše Marinovića. Tučić pa je bil pri zgledni priložnosti, da bi dosegel še drugi zadetek na tele tekmi. Ja, zelo aktivna sta oba trenerja, predvsem domači Boštjan Kreft, ki je zelo zadovoljen z vzdušjem v svoji ekipi, tudi takrat, ko jim ni šlo najbolje. No, poglejmo, tole priložen dig podaja proti Domnu Potočniku. Mislim, da je bil to Zoran Zeljković, ampak ostaja pri neizkoriščeni priložnosti domače ekipe. Ja, glede vzdušja, ekipa AŠK bravo, kljub temu, da 14 dni niso odigrali ne prijateljske, ne prvenstvene tekme, je dobro, fant je radi, z veseljem pride na trening. Tole sedaj znova nekoliko predaleč opravni nogometaši, no, sedaj pa še prekršek Zorana Zeljkovića, ali bo Zeljković drugi nogometaš, oziroma tretji nogometaš domači, ki bo porovenel, na tleh je bil Niko Snoj, ampak Zoran Zeljković se mislim, da bolje zdi zaradi prekrška, ki je bil kar blizu nevarnega območja za neposredni strel. Tako je, ja. Mislim, lahko da je bil prekršek, kako da ni bil, vendar so nekaj bil v bližini. Mislim, da je situacijo dobro videl, je pa dejansko ponovno nevarna situacija. Ne? Niko Snoj je znova pri žogi. Za našo ekipo so vedno nevarno. Žiga Frelih je takole postavil živi zid. Niko Snoj je imel lepo priložnost na zakoncu prvega polčasa, no in tudi tole je na srečo domačih nekoliko slabše izkoristil. Tudi takrat v 44 minuti, ko je bila žoga iz prostega strela precej bliže vratom Žige Freliha, je žogo poslal naravnost v roke domačega vratarja. Ja, zaenkrat se domači kljub nekaj več nezbranosti v zvezni in predvsem v obrambni vrsti še držijo. Zdaj Matic Tratnik, ki je bil na tleh in tole bo prosti strel za ekipo AŠK in znova bo na sceno zagotovo stopil Zoran Zeljković. Tole mesto prostega strela je najverjetneje nekoliko oddaljeno, preveč oddaljeno od vrat gostujočega vratarja, ampak podobno sem rekel za zadnjo domačo tekmo proti Brinjam iz Grosupljega, ampak Zoran Zeljković je takrat neposredno ustrelil na vrata. Sedaj pa je tule žoga, še ena žoga za domačo ekipo. Mislim, da žoga ni zapustila igrišča v gol avto, ne, tako je Matic Tratnik bo izvedel tale stranski avt. Mislim, da se že vidim koliko fizična utrujenost. In zavolju tega tudi nekaj nezbranosti. Zeljkovića, ne. In glede na to, da je tudi nekaj poškodovan bil tekom tedna, na težave s prehodo, vprašanje, ali bo lahko do konca tekmo tudi zdržal. No, takole poizkus z razdalje strani gostujoče ekipe, ampak to je bil
praktično nenevaren strel, Andrija Novosel je poizkušal, Kršek sedaj prav nad Zoranom Zeljkovičem, tole pa Nino Pungršek, ki ni bil previden ob sprejemu žoge. Kar nekaj poživitve z Miranom Ivanovskim na sredini igrišča, ko govorimo o Ivančni Gorici, da on Matic Tratnik, oziroma ne, Domen Potočnik je bil tisti, ki se je pravočasno vrnil. Domen Potočnik pa je sedaj nasedel potezi Luke Snoja, takole pa znova žogo lovi Žiga Frelih. Ja, bistveno manj priložnosti domače ekipe. Manj priložnosti, preveč smo se potegnili v obrambo, preveč kompliciramo v obrambi, težko pridemo ven, smo prenisko, ne, in potem te protinapade slabo izkoriščamo. Ne. Prehitro zgubimo žogo, nepravilno podamo. Siniša Marinović se je odločil za neposredni strel, vendar bo žoga za domačega, oziroma za gostujočega vratarja Jana Vošnjaka. Tokrat sta poziciji v napadu v primerjavi s prvim polčasom Siniša Marinović in pa Milan Tučić zamenjala. Sedaj je šel mladi napadalec v konico napada, medtem ko je Siniša Marinović, ki smo ga ponavadi vajeni v konici napada, šel na levi bok, kjer ponavadi pri ekipi Aša, ko igra kapitan Matevž Fortin, ki pa je, kot smo že omenili danes, odsoten. Ja, zaradi odpovedi tekem, no, pogledamo tole priložnost za Tučića, vendar žogo mu je znova oduzel Marko Šajn. Ja, kot smo dejali, ekipa Ivančne Gorice zgolj z enim prijetim golom na 13 tekmah. In sicer 13. tekma je današnja za obe ekipi. In, tukaj smo se lahko, oziroma se še lahko vedno prepričamo na lastne oči, da obrambna postavitev z Arsićem in pa Šajnom v osrednji branilski vlogi. Zelo močna oba sta, zelo visoka nogometaša in zaenkrat imajo kar nekaj težav domači nogometaši, ampak kljub temu prebijajo ekipo in pa pridejo do priložnosti. Zdaj pa Tic Tratnik pri žogi, pa Potočnik. Potočnik takole poizkuša mimo Ivanovskega, znova izgubljena žoga na sredini igrišča. Ja, v takih situacijah bi se še kako poznal odsotnost Blaža Škofa, ne, ki bi zdaj prav gotovo prišel še kako prav. Zdaj Siniša Marinović, ki se tam bori, neizprostno se bori kar z dvema nogometašama Ivančne Gorice, ki pa so naposled vendarle prišli do žoge. Izgubljena oziroma priložna za Ivančno Gorico, posredovanje odlično pa je sedaj Rok Pirc posredoval in žogo izbil izpod nog nasprotnega napadalca. Andrija Novosel je bil tisti, ki je imel lepo priložnost, a ostaja brez zaključnega strela, kar je za domačo ekipo vsekakor zelo dobrodošlo. Kole dolga žoga proti napadu, Milan Tučić jo je izgubil, tole bo stranski avt za gostujočo ekipo. E, kot sem že omenil, v prejšnjem tednu ni bilo, oziroma sta bili zgolj dve odigrani tekmi. In sicer je Ivančna, oziroma je Komenda doma gostila Kol, po rezultati bil 1-1, odigran pa je bil tudi, sta bili dve tekmi, ena v Zasavju, Zagorje je 3-0 premagala Jesenice, Žiri pa so z 2-0 doma ugnali jezero Medvode in si tako priigrali prvo zmago v dvoboju dveh zadnje uvrščenih ekip letošnje lige. Ampak štiri tekme so bile odpovedane zaradi vremena, obe, na katerih bi morali igrati današnji ekipi, in sicer Ivančna Gorica bi morala v Stražišču igrati proti Savi Kran, medtem ko ekipa ŠK je doma proti Rudarju iz Trbovelj, no obe, oziroma še tekma Ilirija Bled in pa Šobec Lesce Brinje Grosuplje, pa so predstavljene na marčevski termin prihodnje leto, 12. in 13. marca, bodo namreč kolo oziroma teden pred začetkom, uradnim začetkom spomladanskega dela prvenstva 3. slovenske nogometne lige, odigrali tele štiri zaostale oziroma odpovedane tekme. Zdaj znova
žoge jim domači, tukaj je Zoran Zeljković. Zeljković poizkuša takole mimo dveh, vendar mišno, morda nekoliko preveč z glavo skozi zid. S tem, da je že utrujen, se mu že vidi močna utrujenost. Sedaj pa znao poizkus po desnem boku. Dobro pa zaenkrat deluje Rok Pirc, ki je izničil in eliminiral vse napade nasprotnih napadalcev. Zdaj poizkušajo znova priti in osvojiti nekaj prostora, ampak hitro jim nasprotniki odozamejo žoge. Tukaj je Janko Pene, najboljši strelec Ivančne Gorice. In tole bo nova žoga za ekipo, za gostujočo ekipo. Tole bo kot ne stranski avt. Ponovno po neumnosti izgubljena žoga, kar predana nasprotniku, mislim, nerazumljivo, no, nerazumljivo, s tem, da se nekako ne morejo otresti pritiska. Ja, in še nekoliko bo okrepil napadalno vrsto Safet Hadžić, kaj ti v igro bo vstopil nekdanji nogometaš Brava, sicer Denis Gale, ki je sicer začel svojo nogometno športno pot pri Ivančni Gorici, na to nekaj let igral tudi za nogometni klub Bravo, no, zamenjal pa je Nika Adamiča v 66. minuti. In Denis Gale kot mlad napadalec bo zagotovo poizkušal dodati nekaj svojih kvalitet in sposobnosti, ki se jih je tudi priučil v nogometni šoli Brava, tudi na tekmi proti, lahko rečemo, nekdanjim soigralcem. Kajti gre za nogometaša, ki je generacija Milana Tučiča in pa Domna Potočnika. No, z Milanom Tučičem pa sta v mladinskem stažu igrala skupaj v dresu nogometnega kluba Bravo. Ja, Denis Gale je zelo, zelo kvaliteten igralec, izredno hiter. Manjka mu mogoče neke osnovne tehnike, ki jo je v mladosti ni pridobil, vendar je izredno agresiven, hiter in nevaren za gol. Mislim, da bo potrebno na njega posebno iz razloga igralca, ki je otrok drugega moštva, ne, še posebno poziti, ker ponavadi se taki igralci dosežejo gol proti svoji ekipi. Ja, še naprej pritisk Ivančne Gorice, sedaj gledamo več napadov na strani gostujoče ekipe, sedaj pa je zapravil izjemno priložnost gostujoči nogometaš Miran Ivanovski. Ja, zares takrat so dobro izpeljali napad nogometaši Ivančne Gorice, ampak tukaj lahko vidite v počasnem posnetku, da so imeli domači sedaj precej sreče. Takole na 11 metrih je po žogi udaril Miran Ivanovski, a ostaja pri vodstvu domače ekipe iz prvega polčasa. Ja, zelo nevarna situacija, Matjaž. Zelo nevarna in s takim načinom, ne, kot ga zdaj igrajo, bojo težko zdržali, kaj sem do 90. minute, ne da bi prijeli gol, ker neverjetno, kako smo spet izgubili žogo, ne, ker brceni smo jo out brez potrebe in seveda zdaj se treba boriti, zdaj treba teči, zdaj se treba zgubljati energijo in nesprejemljivo. Nesprejemljivo. Ja, Matjaž, najboljša rečitev oziroma zdravilo za to pa je še drugi zadetek v mreži Ivančne Gorice. Ja, samo je treba priti do nasprotnikovega gola, s tako igro pa bomo težko prišli. Novak sedaj v kazenski prostor, znova kar precej prostora za gostujoče nogometaše, tokrat je Pene znova poizkušal. Ampak zaenkrat so na srečo domačih igralci Ivančne Gorice dokaj nenatančni, kar nekajkrat je žoga letela prav v naročje Žigi Frelihu. Zaenkrat mu ni bilo potrebno konkretne posredovati. No, sedaj je tudi nekoliko bolj nestrpen gostujoči strateg Safet Hadžić, ki ima prav tako že kar nekaj trenerskih izkušenj. In Matjaž tukaj ob meni vedno težje diha. Upajmo, da bo
Tudi Matjaž zdržal do 90 minute, še 20 minut je do konca tega dvoboja derbija 13. kola 3. slovenske nogometne lige, morda pa lahko takole ekipa Anšekoja ob nekoliko manjši pozornosti Ivančne Gorice v obrambi, kajti vse so sedaj v tem drugem polčasu stavili v napad, vendar le izkoristijo in pridejo morda še do drugega zadetka, ampak kot sva že ugotovila v prvem polčasu, na takšni tekmi je zelo nesmotrno zapravljati toliko priložnosti, kajti hitro se ti lahko vse skupaj maščuje. Znova Mihael Novak na levi strani. Mihael Novak spodaja v kazenski prostor, ampak zaenkrat Alen Hadžipašić in pa Nik Salaj dobro čuvata najboljšega strelca Ivančne Gorice Janka Peneta. Potočnik sedaj pri žogi. Potočnik dobro je sedaj prišel mimo Arsiča, ki že ima rumeni karton. Domen Potočnik je sedaj padel, sodnik pušča prednost. In znova izgubljena žoga za ekipo Anšekoja, še enkrat pa Mihael Novak. Prekršek strani Matica Tratnika in tole bo še tretji nogometaš pri ekipi Anšekoja, ki bo danes porumenil. Matic Tratnik se je takole športno upravičil Mihaelu Novaku. Ja, zataknil je z nogo za stojno nogo Mihaela Novaka in bo prosti strel za domačo, za gostujočo ekipo. In še ena potencijalna nevarnost za Žigo Freliha. Ali je Zoran Zeljković v bolečinah? Ja, očitno gre za najizkušenejšega nogometaša ekipe Ašek. Ja, Zoran je utrujen, Zoran je bil poškodovan ves teden, boli ga prepona. Tako da vprašanje, če bo lahko držal tekmo do konca, je pa prav gotovo neobhodno, predvsem za zadnji del te tekme. Seveda človek z največ izkušnjami na celotnem igrišču, tako v domači kot tudi v gostujoči ekipi, Zoran Zeljković s 35 leti in z veliko, veliko prvoligaškimi tekmami. Zoran Zeljković je igral tudi v tujini, v Cipru, na Mačarskem, v Avstriji in prav tako član vidnih prvoligaških slovenskih ekip. Zoran Zeljković pa je v sezoni 2001 in 2002 igral tudi za Ivančno Gorico, seveda takrat imenovano nogometni klub Livar. In Livar je takrat igral v drugi slovenski nogometni ligi. Zeljković pa je v bistvu pri Livarju začenjal svojo člansko kariero. Sedaj se je pritisk nekoliko zmanjšal na domača vrata, ampak še vedno bistveno več pri žogi goste iz Ivančne Gorice. Domen Potočnik je lepo prišel do žoge, ali je tole spodobna akcija, če bo Domen žogo pravočasno dal in znala nekoliko preveč samostojna akcija Domna Potočnika. Nevarnost na drugi strani, vendar znova na pravem mestu Rok Pirc, ki je opravil zaenkrat precej dela na levi strani obrambe. A še kaj jaz, da je Siniša Marinović poizkuša. Marinović, vendar očitno je šlo. Je šla žoga iz igrišča. In tole bo nov met iz stranskega avta za gostujočo ekipo. Vsekakor je tekma živa v obeh strani, v obeh smerjeh. Ne. Prav tako je kar nekaj napak tudi nasprotne ekipe. Še ena priložnost. Znova Andrija Novosel, da na koncu Luka Jurišić izbija. On pripravlja pa se tudi prva menjava pri domači ekipi. Dino Šunjergov vstopil v igro, ali bo zamenjal Zorana Zeljkovića ali pa morda Domna Potočnika. Glede na to, da gre za napadalca, verjamem, da bo Domen Potočnik odšel z igre, še naprej pa pritisk gostujoče ekipe. Nik Salaj je sedaj nekoliko neposrečeno žogo izbil. Priložnost za menjavo. V igro bo vstopil Dino Šunjerga, to bo njegov 10. nastop. 19-letnik pa, kot sem omenil že v prvem polčasu, večino časa prihaja v igre. V igro sklopi kot joker Boštjana Krefta, dosegel že 3 zadetke, no zamenjal pa je, tako kot smo predvidevali, Domna Potočnika. Ja, Potočnik je hiter, sicer še mlad nogometaš, ampak
rabi, oziroma potrebuje še tistih kar nekaj tekem za pridobivanje izkušenj. Ja, mislim, da je danes odigral kar dobro, dobro tekmo. Predvsem na koncu, zdaj v drugem polčasu, naredil nekaj takih napak, s katerih bi se lahko naredil mnogo večji učinek, koliko bi pravočasno podal žogo oziroma imel boljši pregled igre. Vendar mislim, da je danes dokazal, da je potencial in da je sposoben igrati tudi na višjem nivoju. No, sedaj je prišlo do manjše pretransformacije v napadalnem trojčku pri domači ekipi. Dino Šunjerge je čel povsem v konico napada, po bokih pa sedaj napadata Siniša Marinović na levi strani, na desni pa je Milan Tučić. Marinović sedaj še vedno drži žogo, tukaj je Pungaršek, ki vrača žogo do obeh osrednjih branilcev. Seveda čas dela na račun domače ekipe, ampak preveč zapreti in potekniti se nazaj zagotovo ni pametno, kajti kot sva že nekajkrat ugotovila z Matjažem Jakopičem danes, je Ivančna Gorica daleč najbolj izkušena ekipa, kar zadeva igranje v tretji slovenski nogometni ligi, kajti v bistvu zadnje desetletje z izjemo dveh let v sezonah 2007 in pa 2007-2008 in pa 2008-2009, ko je ekipa Ivančne Gorice igrala v prvi oziroma v drugi slovenski nogometni ligi. Znova Nino Pungaršek in pa Marinović pri priložnosti. Marinović nekoliko predolg predložek si je dal Siniša Marinović na pravem mestu, pa se je znašel Luka Voje. Ja, predvsem napadal po desni strani. A še enkrat pa na pravem mestu Rok Pirc. In tole zgolj stranski avt za Ivančno Gorico, ki pa še naprej pritiska. Še naprej napada in kaže željo po prvem zadetku in pa po izenačenju. Kar izdatno prednost so si priigrali v teh le prvih 12 krogih nogometaši Ivančne Gorice. Imajo 4 točke pred drugo vrščeno ekipo Ilirije in pa že kar 9 točk prednosti pred ekipo Ašek Bravo. Ampak prvenstvo je še dolgo, odloča se vsako prvenstvo seveda v spomladanskem delu in tudi ostale ekipe se bodo pripravile na svoje nasprotnike. Ne dvomimo, da tudi ekipa Ašek Bravo. In tako verjamem, da bomo od marca, od druge polovice marca naprej spremljali zelo zanimive tekme v tretji slovenski nogometni ligi center. Znova sedaj Mihael Novak, ki je zelo aktiven v tem drugem polčasu. Takole Andrija Novosel in na koncu izbija Hadži Pašić, do žoge pa Siniša Marinović. Takole je lepo prišel do nje. Ja, Zoran Zeljković pa je bil nekoliko prekratek. A stisnjeni so nogometaši, še ja, na svojo polovico. Ne najdejo pravih rešitev, rešitve so nepravilne, ne? Premalo igranja z dolgimi žogami, da se otresejo tega pritiska. In seveda konstanten pritisk, ne, in nevarnost za gol, to se pravi neposredna nevarnost za izenačenje. A kar nekaj živčnosti iz strani Zorana Zeljkovića, znova je bil oziroma je posredoval na meji, ampak Nejckaj Tazović je znova dosodil prosti strel za goste. Znova pa pri žogi Niko Snoj in pa mislim, da Andrija Novosel, tokrat se je Novosel odločil za strel in ne, Arsan Srđić, Srđan Arsić, ampak znova na pravem mestu Žiga Frelih. Ja, morda Matjaž, vprašanje, kaj se je pravzaprav v mesec oktobru zgodilo z ekipo Ašek Bravo? Najprej na začetku 5 zaporednih zmag, odličen začetek in vstop v sezono. Na to pa je prišlo nekaj gostovanj, pa ne bomo rekli na papirju tistih najtežjih, ampak gostovanj najprej proti Komendi, nato proti Jesenicam in na koncu proti Kolpi. Ko ekipi Ašek nikakor ni steklo, vmes so igrali še ljubljanski derbi proti Iliriji, takrat remizirali, no 3 zaporedne gostujoče tekme v oktobru pa so izgubili. Kje morda ti vidiš razlog za padec, predvsem rezultatski? Ja, jaz mislim, da gre za to, da smo v lanskem letu igrali zelo suvereno, brez poraza.
zaključili prvenstvo in tak trend nadaljevali tudi potem v tretji ligi, ne, za neko željo, kaj se jim, da bomo lahko konkurirali za, za prvo mesto. Vse je teklo kot po maslu in seveda ekipa se je nekoliko, nekoliko uspavala. Ni bilo več tistega, ne bi rekel motiva, vendar tistega zagona, ki je potreben za vsako tekmo, zato, da bi se osvajali točke in tudi po vodstvu, kaj sem Zenanič, smo tekme potem v komendi izgubili, ne, in posebno se je potem videlo, da pri, pri vodstvu nasprotnika se ekipa ne more več pobrati, da bi, da bi, da bi tekmo izenačila ali pa se celo preobrnila. Ne. To je dejansko posledica preteklosti, a ne, ko se je stalno samo gledalo, koliko golov bomo zabili nasprotnikov. In seveda, to je delo, ki potrebuje čas in to delo seveda, vsakega, ki bo to ekipo prevzel, tudi v nadaljevanju, ki jo bo vodil, a ne, posebno Boštjana, čaka na psihološko delo. No, vmes smo videli tudi menjavo, kot sva že omenila, je imel Zoran Zeljković nekaj težav s prehodom v tem tednu. Vidno je bil utrujen oziroma ga je poškodba preveč zdelala, zato ga je Boštjan Krevc zamenjal, sedaj pa posredovanje strani Alena Hadžipašića. Žogo je poslal v kot in sicer bo tole tretji kot za Ivančno Gorico. No, v vrste domače ekipe pa je v 80 minuti vstopil Aleš Zajc. Nogometaš, ki je dosegel dva zadetka v letošnji sezoni in sicer na zadnji tekmi proti Medvodam, predtem je dosegel tudi gol na domači tekmi proti Brinjam. No, sedaj pa podaja v kazenski prostor, Žiga Frelih nekoliko nezanesljiv, ampak žoga je izven kazenskega prostora in sedaj je priložnost za Aleša Zajca. Zajc takole spodaja proti Šunjergi, dva rezervista, ki sta prišla v drugem polčasu, sedaj bosta svojo svežino poizkušala pomagati tako v zvezdni vrsti, kot tudi v napadu. In videli bomo, ali lahko domača ekipa se nekako otrese pritiska, ki ga drugo polovico tega le drugega polčasa ekipa Ivančne Gorice stalno vrši na branilsko vrsto Aškoja. No, treba je vedeti tudi, da, da ekipa Aška ni navajena na tako obrambno igro, ne, da se seveda težko prilagoditi takemu načinu igre, moraš ga tudi večkrat igrati, če hočeš ga usvojiti, a ne, in v preteklosti se tega ni, to, to ni dogajalo. To je bil četrti kot za gostujočo, ki jo podaja na drugo vratnico, kjer pa je bil Alen Hadžipašić znova na pravem mestu, Dino Šunjer, oziroma tole je Dino Pungarše, ki si je lepo priboril nekaj prostora, no, tam pa je nekoliko slabše podal proti Dinu Šunjergi, ki je čakal na svoji polovici, torej prepovedanega položaja nikakor ne bi moglo biti, ampak žoga mu je ušla nekoliko čez nogo in na žalost tukaj je Dino Šunjerga ni prišel do žoge, kajti v nasprotnem primeru verjamem, da bi bilo kar težavno za gostujočega vratara Jana Vošnjaka, ki je stal daleč od svojih vrat. No, Jan Vošnjak je bil tudi v preteklosti izredno dober vratar v mladinski ekipi NK Interblok, zelo perspektiven, kar je dokazal tudi v letošnjem prvenstvu v članski ekipi. Ne. Mislim, da je, je verjetno, saj nimam tega podatka, postavil rekord v neprijetih golih v tej ligi. Ja, Jan Vošnjak je do tega srečanja odigral 990 minut, če dodamo še 19 minut, torej nekaj več kot 1000 minut je Jan Vošnjak ostal nepremagan, celotni, skoraj da celotni del jesenskega tekmovanja oziroma jesenskega dela prvenstva v tretji slovenski nogometni ligi, ampak Milan Tučić je bil tisti, ki ga je ugnal, njegov sodobnik oziroma ista generacija, sta generacija letnika 96 in morda
Miljanu Tučiću uspe še drugič danes premagati Jana Vošnjaka, takole Siniša Marinović vrši pritisk nad obrambno vrsto Ivančne Gorice. No do konca še dobrih 5 minut in nekaj sodnikovega dodatka, zagotovo ga nekaj v drugem polčasu bo, kajti do sedaj smo videli 4 menjave, po 2 na vsaki strani, ampak zaenkrat so nekoliko zaostavili konje nogometaši Ivančne Gorice, ampak nikakor še ne moramo upisati 3 točk in pa nove zmage ekipe ASK, kajti verjamem, da bo Ivančna Gorica igrala do konca, igrala do zadnje sekunde in da obe ekipi morate biti pozorni. Tako Ivančna, da ne prejme drugega zadetka in predvsem ekipa Brava, da ne doseže oziroma da ne prejme izenačujočega gola. Ja, morda se pozna tudi nekaj utrujenosti, je mogoče to razlog, ta obrambna igra, ki jo morajo gojiti v tem drugem polčasu in je niso navajeni. Ja, kar vrsto je stvari, kaj ste jim prvič, igrišče je težko, ne? Igralci nimajo neke kontinuitete tekem, ne? Takih pravih prvenstvenih tekem, prijateljske tekme so sposobne nekaj drugega. In seveda, tekma je bila kar živa, ne? Močna, z veliko tempa. Za Sinišo Marinovića, grob prekršek, ali bomo videli rumeni karton, tako je. To je drugi rumeni karton na strani gostujoče ekipe, kapetan Matic Čoko Lukman ga je prijel. No, Sinišo Marinovića pa je kar precej raztegnilo, poglejmo, a takole mu je desno nogo potegnilo naprej. Upajmo, da bo lahko najboljši strelec nadaljeval tole tekmo in jo zaključil. No, med tem pa še zadnja menjava pri domači ekipi in sicer bo Žiga Pahor vstopil v igro. Zamenjal pa bo Milana Tučića. Ja, sedaj, seveda, Boštjan Kreft želi ohraniti tale rezultat, kajti iz igre odhaja napadalec in pa vsaj za sedaj edini strelec ekipe ASK Bravo in pa edini nogometaš v tretji slovenski nogometni ligi, ki mu je uspelo premagati obrambo in pa na koncu vratarja Ivančne Gorice. Naj še enkrat povem, v 19. minuti je Miki, kot ga kličejo soigralci, dosegal svoj 8. zadetek v letošnji sezoni in s tem prekinil več kot 1000 minut neprejetega gola strani Jana Vošnjaka. Sedaj je bil prosti strel, ki ga je izvedel Aleš Zajc, vendar na pravem mestu gostujoči vratar. No, počasi pa zmanjkuje časa gostujoči ekipi, še ena lepa žoga tokrat za Nina Pungrška. Pungršek podaja v kazenski prostor oziroma želje po podaji, vendar Srđan Arsić je še enkrat več dobro posredoval. Ja, Žiga Pahor, tudi nogometaški je vajen zmagovati, predvsem v tistih mladinskih kategorijah. Z Gorico je bil namreč državni prvak pred nekaj leti, je tudi študent fakultete za šport. Na še en dokaz, da lahko nogometaši združujejo svojo nogometno kariero in pa izobraževanje, kar je tudi eno od vodil in pa filozofij nogometnega kluba Bravo oziroma članske ekipe ASK Bravo. Sedaj je Luka Jurišić, ki se takole bori za žogo brez prekrška, čeprav je tam obležal eden od postojočih nogometašov, ampak vse je v redu z njim, pobral se in napad teče dalje. Siniša Marinović pri žogi, ja skoraj da je Siniša Marinović ugnal Luko oziroma Matica Lukmana. Ampak tole bo sedaj stranski out in seveda domači poizkušajo sedaj z nekaj počasi izvedenimi avti ukrasti kakšno sekundo, kar je nepovsem logično. Nino Pungršek, ali se bo odločil za strel, Nino Pungršek podaja proti zgubljena žoga in proti napad. Ne bodimo pesimistični, Matjaš, do konca je še minuto in 15 rednega dela, ampak zagotovo še 2 do 3 minute sodnikovega dodatka. Takole Mihael Novak se gradi, Novak je bil zelo aktiven v tem drugem polčasu. Zaenkrat izbita žoga, še vedno pa rezultat 1-0 za domačo ekipo iz 19. minute. Rezultat, ko je gol dosegel Milan Tučić, zdaj je poizkušal Novak, ampak
Na srečo domačih ostaja pri rezultatu. Ena proti nič. No, tudi Žiga Frelih je dokazal, da zna ukrasti kakšno sekundo, kot kakšen izkušen, več kot 30 let star vratar je žogo podal nekoliko predaleč in tudi mladi vratarji seveda v toku svoje tudi mladinske karijere znajo naučiti seveda takšnih malenkosti, ki lahko v takšnem delu igre še kako pridejo prav. Sedaj je lepa akcija za AŠK, zdaj Siniša Marinović, ki pa je bil v prepovedanem položaju. Ja, morda bi lahko Aleš Zajc, ki je imel kar precej prostora na vrhu kazenskega prostora, sam ustrelil. Zdaj je Tino Pungršek do zelo pomembne žoge, Pungršek in pa še enkrat Zajc. Zajc se je odločil za strel, vendar v padanju je bil, razburja se nad Lejcem Katazovićem, da je bil nad njim storjen prekršek, ampak kar je za domačo ekipo zelo pomembno, začela se že prva minuta sodnikovega dodatka. Luka Jurišić takole vse lepo gradi, izkoristil je oziroma izsilil prekršek Mirana Ivanovskega. Ja, pričakoval sem nekoliko bolj nervozno Ivančno Gorico v teh zadnjih petih, desetih minutah. Safet Hadžić se najverjetneje še ni sprijaznil s porazom, kajti če vedno imajo možnosti vsaj za točko. Ja, prav gotovo. Mislim, do zadnje minute je potrebno, zadnje sekunde je potrebno seveda danes v nogometu verati, delati, biti pozoren in tako naprej. Ja, potrebno je vzeti model nemške miselnosti, pa ne tiste mediteranske oziroma balkanske, kateri pa velikokrat ekipe iz našega področja masede oziroma so deležni kakšnega ležernega zaključka kakšne tekme. No, seveda upajmo, da se bo vse razpletlo po željah domače ekipe, da se tudi Ivančna Gorica morda zasluži zadete glede na prikazano v temle drugem polčasu, ampak obrambo domačih je vsaj zaenkrat zdržala. Siniša Marinović sedaj na levem boku. Ja, Marinović takole poizkuša ukrasti še kakšno sekundo. Marinović je lepo podal oziroma zavrnil žogo na vrh kazenskega prostora borbeno Aleš Zajc, a to pa prekršek Žige Pahorja. Je šele še kot peti branilec oziroma pomoč v obrambi. Prekršek je bil to strani 21-letnega Goričana. Je še enkrat počasne posnetku borba Aleša Zajca, a to pa prekršek Pahorja. Je pa Jan Vošnjak v ogen pošilja svoje soigralce. Teče že tretja minuta sodnikovega dodatka. Ja, kar nekaj gledalcev na osrednjem igrišču Športnega parka Ljubljana je na nogah. Torej, kar nekaj jih ne more več sedeti zaradi napetosti in pa nervoznosti samega srečanja. Torej, še vedno ena proti nič. Ivančna Gorica je na pragu prvega poraza v letošnji sezoni za ekipo AŠK. Bravo pa bi bil to velik skalp in pa obliž na tiste rane, ki so si jih prizadejali sami v mesecu oktobru z nekaj porazi. AŠK ima trenutno 7 zmag, 2 remija in pa 3 poraze. Nino Pungršek je takole še enkrat več dobro nastavil svoje telo. Miran Ivanovski je bil tisti, ki je stavljal prekršek nad Celjanom v vrstah AŠK. Tukaj še lahko enkrat vidite odrivanje s hrbta. Pungršek in pa Aleš Zajc kombinirata. Dino Šunjerga pa lepo proti Žigi Pahorju. Pahor sedaj na desnem boku. Pahor poizkuša. No in uspelo je ekipi AŠK. Bravo, da so kot prvi najprej zatresli mrežo Ivančne Gorice, na to pa jih tudi premagali. Dovolj je bil rezultat 1-0, dovolj je bil gol Miljana Tučića v 19. minuti in tako je Ivančna Gorica padla. AŠK Bravo pa je prišel do svoje 8. zmage in tako se je AŠK Bravo povzpel oziroma ostal na 4. mestu s 26 točkami, pa se je povsem približal Kolpi in pa Iliriji, ki ima ta točko oziroma 2 več, kar pa je najpomembneje spomladan oziroma jesenski del 3. slovenske nogometne lige Center so nogometaši AŠK zaključili na najboljši možen način. Čeprav je domača ekipa v drugem polčasu precej trepetala, Matjaž, pa so vendarle izvlekli minimalno zmago.
Res je, no, mislim, da smo lahko več kot zadovoljni za to zmago, ki nam daje mogoče še malo upanja v spomladanskem delu. Vendar bolj pomembno je to, da bomo lahko oblikovali ekipo, ki bo morda drugo leto v tretji ligi tudi nadaljevala z dobro igro, uspešnimi rezultati in morda tudi kandidaturo za drugo nogometno ligo. Kaj je seveda cilj, ni pa tisti imperativ, ki bi bil res tisti najpomembnejši. No, Milan Tučić pa je zagotovo junak tega srečanja, poleg edinega zadetka, ki ga je dosegel nekdanji mladinec nogometnega kluba Bravo, pa se je za osmimi zadetki tudi izenačil z najboljšim strelcem domačega kluba Sinišo Marinovićem. Torej, tudi midva sva povedala, kar sva imela povedati. Zaključil se je jesenski del tega tekmovanja, torej Ivančna Gorica z 32 točkami in pa s prvim porazom ostaja na vrhu prvenstvene lestvice, a še ko Bravo pa, kot rečeno, prva ekipa, ki je uspel premagati Ivančno Gorico in to je samo dobra napoved za spomladanski del tretje slovenske nogometne lige, ki se bo začel v tednu 12. in 13. marca prihodnje leto. Do takrat pa hvala za vašo pozornost, uživajte še naprej in lep pozdrav. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Enkrat imamo, sem ko le, da rabim več. Ne, ne, ne.